ABC, oziroma kakorkoli že, profesorico Viko Slabe. Občnemu zboru Slovenskega društva Slovenije, naj bosta na Slovenskem slovenskem kongresu v Ljubljani za novi častni članici imenovani redna profesorica doktorica Alenka Šivic-Zular in Vika Slabe. Vika Slabe, rojena leta 1941 v Križah pri Tržiču, je diplomirala leta 1965 na Filozofski fakulteti v Ljubljani. Že kot študentka se je usmerila v izvrstovje in prijela dve Prešernovi nagradi iz sklada za študente. Poznaje je sodelovala pri raziskovanjih naloga Filozofske fakultete in Pedagoškega inštituta. Kot profesorica slovenščine je poučevala na osnovni šoli Simona Jenka v Kranju. Ob svojem rednem delu je opravljena obsežno zunajšolsko strokovno delo. Kot je bila ambasadorica jezika, se je v svojih predavanjih, člankih, diskusijah in nenazadnje kot soavtorica učnega načrta in številnih gradiv za učence zauzemala za status slovenščine. Za delovna učbenika Slovenski jezik 4 in Slovenski jezik 5, katerih glavna avtorica je Vika Slabe, je doktorica Martina Kržaj-Orkar zapisala, da edina med slovenskimi veljavnimi učbeniki že nakazujeta sodobnejši jezikovni pouk. Doktorica Ada Vidovič-Muha pa je v recenziji prenovljenega delovnega zvezka ugotovila visoko strokovnost avtorice. Vikino delo v razredu, v šolskem in občinskem aktivu za organizacijske ustanove izobraževanja je polno veselja do jezikoslovja ter strokovne intenzivnosti, katere podarjena vsebina je nenehno iskanje preprostih učnih korakov, usklajenih z naravo materinščine ter z najglobljimi jezikoslovnimi spoznanji. V enem od svojih strokovnih člankov besedi v srednjem mestu v šoli analizira vzroke za primanjkljaj televizijske generacije ter nakazuje možnosti za rešitve. Njene strokovne izkušnje je bogato nadgradilo dolgoletno sodelovanje z doktorico Olgo Kunst-Lamoš, med drugim z ozaveščenim semantičnim pristopom. Njeno sodelovanje se je nadaljevalo tudi v pripravi knjižnih gradiv za učence. Premagovanje pravopisnih težav, besede naše so žive, gradivi za diferenciacijo jezikovne vzgoje ter priročnik za učitelje, ob soavtorstvu pa še potrjena delovna učbenika ter v letu 1998 prenovljen delovni zvezek za 5. razred. Kot članica predmetne komisije za slovenski jezik je bila soustvarjalka učnega načrta osnovne šole za slovenski jezik iz leta 1983 in kataloga znanja slovenskega jezika za osnovno šolo iz leta 1992. Ter recenzentka, učbenika in priročnika za učitelje. Predavala je na več kot 50 seminarjih za pedagoške svetovalce in učitelje, tudi za mejske, ter za te pripravljena avtorska gradiva. Med vsebinami omenimo temi odgovorjene dopisane besede in sodobni postopki pri jezikovnem pouku v osnovni šoli. V slavističnem društvu je delovala kot članica delovne skupine Slovenščina v vzgoji in izobraževanju pri Svetu za slovenščino v javnosti. Med drugim predavala na zborovanju društva s temo oblika in pomen jezikovnih pojavov ter glagolski način, sodelovala pri pripravi tekmovanj za Cankarjevo priznanje in tako dalje. Po naročilu slavističnega društva Kran je oblikovala predlog za povečanje števila ur materinščine v 5. razredu osnovne šole ter diskutirala v državnem svetu. Pri svojem šolskem delu je bila uspešna, pri
preverjanjem znanja svojih učencev je močno presegala povprečje. Še več, tudi njeni slabi učenci niso bili slabi. Trajna vrednost njenega pedagoškega in strokovnega pristopa pa se potrjuje v danem šolanju njenih učencev. Za svoje delo je leta 1979 prejela priznanje pedagoškega inštituta, leta 1983 nagrado izobraževanja skupnosti Kranj ter nagrado Republike Slovenije na področju šolstva za leto 1999. Njeno delo samo v celoti utemeljuje predlog za častno slavističnega društva Slovenije. Utemeljitev je pisala Alenka Belhar Kozinc. Po priznanju oziroma po dokaze častnega članstva
profesorica doktorica Alenka Šivic-Dular, kolegica Kupona. Redna profesorica doktorica Alenka Šivic-Dular, rojena 20. decembra 1946 v Ljubljani, je od zaključka do diplomskega študija do upokojitve leta 2009 delovala na oddelku za slovanske jezike in književnosti oziroma oddelku za slavistiko filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, kjer je mnogim generacijam študentov slovenistike in ostalih slavističnih smeri posredovala svoje bogato znanje. Poleg vsestranskega in poglobljenega jezikoslovnega znanja je na svojih predavanjih in konzultacijah izkazovala oziroma še vedno izkazuje tudi izjemno splošno razgledanost in življenjskost. Tako je oblikovala generacije slovenistov in ostalih slavistov z osnovnim vedenjem o izvoru slovenščine in drugih slovanskih jezikov, ter generacije primerjalnih slovanskih jezikoslovcev s poglobljenim poznavanjem predzgodovine in zgodovine slovanskih jezikov kot njihovega sočasnega stanja s posebnim podarkom na slovenščini. Mnogi njeni študenti so še danes uveljavljeni jezikoslovci. V okviru pedagoškega dela je ena njenih najpomembnejših zaslug vsebinsko oblikovanje in utemeljitev predbolonske in bolonske podobe študijskega programa primerjalno slovansko jezikoslovje. Po njeni zaslugi se je Univerza v Ljubljani kot edina univerza v svetovnem merilu danes lahko pohvali s prvo in drugostopenjskim bolonjskim študijskim programom, ki se ukvarja z bazičnim strokovnim področjem nacionalnega pomena, katerega spoznanja so nepogrešljiva pri poglobljenem študiju slovenščine in ostalih slovanskih jezikov. V okviru znanstveno-raziskovalnega dela se posveča več področjem. To so slovanska in slovenska etimologija ter slovanska onomastika, obravnava pa tudi praslovanska glasovna, naglasna in oblikovna vprašanja, ki so v znanstveni literaturi pomanjkljivo razjasnjena. Teme njenega raziskovanja so tudi praslovanska dialektizacija in lingvogeneza posameznih slovanskih jezikov, splošna metodološka vprašanja primerjalnega in zgodovinskega jezikoslovja ter zgodovine slavistike. Rezultate svojih raziskav je objavila v znanstveni monografiji Besedna družina iz korena vod v slovanskih jezikih, pomenoslovna razčlenba v kulturološkem kontekstu, ki je šla leta 1990, ter tudi več kot 70 znanstvenih člankih, prispevkih na konferencah in samostojnih poglavjih v monografijah, pri čemer je treba poudariti, da njeni izčrpni znanstveni prispevki obravnavajo zelo raznorodna vprašanja, ter se tematsko ne podvajajo. Sodelovala je tudi pri nastajanju etimološkega slovarja slovenskega jezika Franceta Brezdaja, kjer je bila avtorjem nepogrešljiva konzultantka pri trenju trdih orehov. Bila je nosilka več raziskovalnih projektov, naprimer slovenska lingvogeneza, starocrkvenoslovanski in crkvenoslovanski rokopisni gradovski in civilski korpus v Sloveniji ter slovensko imenoslovje. Sodeluje pri urejanju osrednjih slovenskih slavističnih publikacij. Bila je sourednica slavistične revije, glavna ter področna urednica jezikoslovstva, od leta 2005 pa je sourednica jezikoslovnih zapiskov. Vse skozi se obvestuje v strokovnih in znanstvenih društvih. Bila je predsednica slavističnega društva Ljubljana in predsednica Mednarodnega slavističnega komiteja. Je članica delovne skupine za slovenski onomastični atlas v sedežem v Leipzigu. Članica komisije za standardizacijo slovenskih zemljepisnih imen in predsednica slovenskega slavističnega komiteja. Soorganizirala je več mednarodnih srečanj in konferenc. Seminar slovenskega jezika, literature in kulture leta 1987,
mednarodni simpozij obdobja posvečen Vatroslavu Oblaku, praslovanska dialektizacija v luči etimoloških raziskav ob 100. obletnici rojstva akademika Franceta Bezdaja leta 2010. Svoja znanstvena dognanja je predstavila na konferencah, znanstvenih in delovnih srečanjih v Mami in Gotovini. Znanstvenimi prispevki je sodelovala v tako rekoč vseh slovanskih deželah ter v Avstriji in Nemčiji. Višek njenega delovanja na mednarodnem področju sta bila organizacija 13. mednarodnega slavističnega kongresa v Ljubljani leta 2003 ter njegovo predsedovanje. Obsežni mednarodni projekt je zahteval 5-letno predano delo. Njegov rezultat je bilo vrhunsko znanstveno srečanje, ki se ga je udeležilo več kot 600 udeležencev z vsega sveta in je v okviru obravnavanih tem pretreslo najpomembnejše vprašanja mednarodne slavistike ter ovrednotilo znanstvena dognanja z področja slovanskih jezikov, književnosti in kultur. Na podlagi omenjenih, še zdaleč ne edinih, zaslug in pravil lahko sklenemo, da profesorica dr. Alenka Šivic-Dular svojo izjemno predanostjo pedagoškemu in znanstvenemu delu ter slavistični stroki v najširšem smislu skrbi za odmevnost slavistike doma in v tujini. Zato nedvomno sodi med častne člane svoje stanovske organizacije. Utemeljitev je napisal docent dr. Matej Šekli s sodelovanjem Maruške Agnež. Zahvaljujem se za pozornost. Ta je prijetna srcu, prijetna duši, pa ne zaradi samo všečnosti, ampak zaradi tega, ker ima vsa šalec v zvezdi utrine, na katero ga vsak dan pozablja, od časa do časa se pa lahko tudi pokaže. Rada bi se z tega mesta zahvalila za svojo življenjsko pot vsem tistim, ki so bili učitelji, ne samo profesori ali pa že pred tem v nižjih oblikah šolanja, ampak pravzaprav tudi svojim študentom in otrokom, ki sem jih srečevala v parku, pa mogoče tudi kakšno nekušku. Imela sem veliko učiteljev in zaradi tega sem še posebej zadovoljna, če bodo od mene kakšen drobec lahko dobil. V življenju je tako, jaz nisem bila navajena časti, niti pravzaprav nisem ne študirala, ne delala zaradi časti. Preprosto bi rekla, tako kot bilo med vami, bila sem zadovoljna in imela sem to srečo, da sem slišala v življenju nekaj stavkov, ki so me vodili od zelo različnih ljudi, ki so me po tej poti vodili. Pa ne samo po tej poti, ampak po poti odgovornosti. Povedala bom en tak stavek, ki ga ne bom nikoli pozabila. Ko sem prvič stopila kot asistentka v Bizarja Bezdaja kabinet, je stopila nasproti mene in takole dvignil roko in je strašno dolge prste, in je rekel, take duhovne prstave, in je rekel, takole, sedaj si pristopila vrata tega kabineta, s tem prihajaš v duhovno občestvo, kjer morata vladati pravična kritičnost, tudi do mene misli, in čim večja objektivnost. Glede na to, da so bile to tako močne besede za mladega človeka, ki pride v kabinet zelo kot kužek, veličino, ki stoji pred teboj, tako ste to še mislili, da je to tako.
Tudi se vidi, da je to predvsem ena od strani, imel tisoč strani, tudi sem bi znal, tako da je to vsak velik človek, ampak ena od teh je bila tudi njegova izjemna etičnost, ki ni se pokazal, je zadnjo vse mogoče zadeve, ampak jo je pa znal pokazati njima. Tega sem se jaz učila tudi od njega. Vesela sem, če se je to od mene naučila. Vem, koliko sem bila uspešna, jaz v svojem življenju vidim bolj tiste stvari, ki niso v redu, tisto, kar je v redu, mogoče čez 10-15 let, ko preberi, rečem, da jaz sedim tako slabo, ne, kot sem takrat trpela, ko sem pisala in skratka potrebna je distanca, da vidiš zato, kaj je, kaj ni. To pa, da vse ne ostane, je pa normalno, se se znanost razvija in hvala Bogu, da se razvija, da prihajajo novi, ki jih mogoče ti s kakšnim vprašanjem spodbudiš, da zadevo poglobijo. To je pač ta kolektivni duh, ki mu prečemo civilizacija in ki pri znanosti prihaja absolutno zelo počno do izraza. V zvezi s tem bi navezala še na današnjo razpravo v zvezi s slavističnim društvom, oziroma ali je potrebno še, ali so potrebne take oblike družanja ali ne. Glede, stvari grejo zgodaj skozi te zvezi, kar se spominjam v svojem življenju, zvezi sem živela v enem kritičnem času. Pa vsak prvi je drugi bil kritičen. Pa noben ni bil tak, da bi naslednji bil še bolj kritičen. Tako se pač šli v zvezi. Ampak glede, to je življenje in nič ni tako kritično, kot so cilji in motivacije jasne. Recimo, če bi slavističnega društva takih ne bilo, ko se pravi, da ga ukinemo, zamislite si, v kakšni situaciji se znajdemo. Brez svoje hrbtenice se znajdemo. Brez svoje civilizacijske poti v tem času, kar je bilo. Tako da mislim, da je treba z neko modrostjo, ki so bili naši profesori tudi deležni, med drugim tudi tisti starejše generacije, ki so na ta način obranili slovensko univerzo in tudi akademijo postavljali, ne? Nekaj modrosti, nekaj diplomacije, pa nekaj mogoče zvijačnosti, vse to je skupaj do tega veselja. Važno je pa solidarnost in cilj. Hvala. Podeljuje tudi strokovna priznanja za, bi rekli, življenjsko, izredno strokovno delo. Upravni odbor je sklenil, da letos tako priznanje dobi doktorica Majda Melše. Naredila magisterij in leta 1993 doktorirala.
V delovni enoti je dosegla vse stopnje znanstvene delovke, od asistentke do znanstvene svetnice. Ob rednem delu je od leta 1999 do 2009 na Mariborski pedagoški fakulteti in po razdelitvi pedagoške fakultete na tamkajšnji filozofski fakulteti predavala zgodovino slovenskega jezika. Bila je notranja mentorica novih in zunanjih sodelavcev sekcije za zgodovino slovenskega jezika, somentorica pri dveh doktoratih ter sodelovala pri več dodiplomskih in podiplomskih programih z področja zgodovine slovenskega jezika. Ker se je zaposlila kmalo po ustanovitvi Komisije za historične slovarje, je sodelovala pri vseh potrebnih strokovnih in raziskovalnih delih za izdelavo temeljnega slovarja slovenskega knjižnega jezika 16. stoletja. Od organizacije izpisovanja, urejanja tiskovnega gradiva, izdelave koncepta slovarja do redakcije gesenskih sestavkov. Nešteto problemov je bilo treba natančneje raziskati, osvetljati, premisliti in se tudi odločiti. Nekatere je bilo treba za slovar na novo ali pa dodatno pretresiti. Tista vprašanja, ki jih je ona reševala, imajo skoraj redno teoretično podlago v njenih razpravah. Zato je razumljivo, da je ob delu z obsežnim gradivom usporedno razvijala kar sistematično publicistično dejavnost in vanjo vložila tudi veliko prostega časa. Njene številne razprave korektno omenjajo že dosežena spoznanja in natančno prikazujejo na novo odkrito problematiko, posameznosti uvrščajo v širše kategorije na podlagi analize bogatega gradiva. Vsestranska analiza pa je za temeljne slovarje nujno potrebna. Razprav je veliko, da jih tu ne moremo našteti popolno, omenimo samo tiste, ki so dostopnejše in dovolj zgovorno kažejo delavnost in zmožnost raziskovati. Velik del njenega znanstvenega dela je izključen v monografiji Vid in vrstnost Blagova v slovenskem knjižnem jeziku 16. stoletja. V tej knjigi je poleg podatkov o vidu in vrstnosti pokazani še veliko drugih lastnosti posameznih gradivov. V naslednjih dveh monografijah, ki imata enak glavni naslov, to je slovenski knjižni jezik 16. stoletja, je zbrala in uredila razprave o posameznih sistemskih ravninah jezika. Zato imata knjigi podnaslove. Podnaslov prve je razprave o oblikoslovju, besedotvorju, glasoslovju in pravopisu, podnaslov druge pa razprave o jezikovnem sistemu, besedju in prevodnih problematikah. Vse knjige so skrbno urejene in opremljene z imenskimi, besednimi in splavnimi kazali, kar zelo lajša njihovo uporabo. Pomenijo pomemben prispevek v slovenskem slovarjeslovju in jezikoslovju sploh. Majda Marše je bila tako rekoč pri vseh publikacijah in prireditvah sekcije za zgodovino slovenskega jezika udeležena kot glavna ali zelo pomembna sodelavka. Ta dela so a. končna redakcija obrnjenega slovensko-latinskega slovarja, pokazatelec Svorenčevega latinsko-slovenskega slovarja z konca 17. in začetka 18. stoletja. B. poskusni snopič za slovar jezika slovenskih protestantskih pisev 16. stoletja. C. Močas der slovenischen Bibel Übersetzungen in des Rechtszentren Erfurt. Č. Mednarodni simpozij slovenski knjižni jezik 16. stoletja in temu pripadajoča Trubarjeva dvojna številka slavistične revije. D. Besedje slovenskega knjižnega jezika 16. stoletja. Treba je poudariti tudi to, da se je zelo nesebično razdajala tudi pri kolektivni ideji. Kot raziskovalka je cenila doma in po svetu. Redno je sodelovala v domačih strokovnih publikacijah, na primer slovenski reviji in pri dogodkih, ki so blizu njenega dela, zlasti na strokovnih slovenskih sodelovanjih.
Pri mednarodnem slavističnem komiteju sodeluje v Komisiji za slovansko leksikologijo in leksikografijo. V zvezi s tem je treba omeniti obsežni razpravi vloga kritike v slovenskem slovaropisju in slovenska leksikografija in leksikologija v zgodovinski perspektivi. Kot vse urednica je v družbi Jožeta Kašovca in Hansa Roteja sodelovala pri slovenskem deležu v mednarodnem projektu Biblija Slavika. Menimo, da jezikoslovka Majda Mrše zelo zasluži posebno priznanje Zveze društva slavistične društva Slovenije za znanstveno in strokovno delo na slovaropisnem in slovaroslovnem področju. Autor utemeljitve je dr. France Novak. Pa samo del tega in samo del tega tudi ustrezno razložiti in pojasniti. Ker vem, kaj je vse treba še slovarsko predstaviti. Se mi zdi, da sem tudi v temu cilju pravzaprav prispevala samo nekaj stezic, ne pa počne zelo glavne ceste. Zato me malo mešani občutki pri tem priznanju, navdajo, je pa seveda v mes tudi veselje. Hvala lepa. Še ena dobitnica strokovnega priznanja za življenjsko delo je letos. To je magistrica Mojca Poznanovič Jezeršek iz Zavoda za šolstvo. Je ni tukaj, vendar bi vseeno predlagala, da utemeljitev preberemo. Sama pa je v Bruslju, ker je inšpektorica tudi na evropski šoli, kjer pač se tudi poučuje slovenščina. Magistrica Mojca Poznanovič Jezeršek je začela pot vsestranske slovenistke kot profesorica slovenščine na gimnaziji Rudolfa Maistra v Kamniku in nato na gimnaziji Dežina v Ljubljani. Zaslovela je kot uspešna mentorica ambicioznih in nadarjenih dijakov, ki jih je vodila do zlatih priznanj na tekmovanju za Frankovo priznanje, pa do slovenskih in mednarodnih priznanj pri literarnih natečajih, raziskovanjih nalogah v okviru učitanja znanosti mladini in gledališki dejavnosti. Leta 1995 so jo povabili k sodelovanju v projektu Prenova pouka slovenščine. Delala je kot strokovna tajnica projekta, pozneje pa predmetne kulturalne komisije za slovenščino, v kateri je usmerjala delo komisiji za vse načrte za slovenščino, ter vodila uvajanje in spremljanje prenovljenih učnih načrtov v praksi. Njena poklicna pot se je nadaljevala v Zavodu za šolstvo, kjer zdaj že leta vodi predmetne skupine svetovalcev za slovenščino, pri čemer posebno pozornost namenja izobraževanju učiteljev. Poleg tega vodi razvojne dejavnosti, v katerih sodelujejo svetovalci Zavoda za šolstvo za slovenščino, učitelji praktiki,
in univerzitetni strokovnjaki, ki jih zna dobro povezovati. Omeniti velja njeno vodenje pomembnih raziskav, na primer poskusno uvajanje in spremljava učnega načrta za gimnazije, didaktična prenova pouka slovenščine v gimnazijah, evropski oddelki in druge. Poskrbela je, da rezultati niso ostajali v predalih, ampak so bili učitelji z njimi sproti seznanjeni in so jih imeli priložnost komentirati in upoštevati pri svojem delu. Posebno delovno področje Mojce Poznanović-Jezeršek je naloga inšpektorice na sekundarni stopni izobraževanja v evropski šoli. To vključuje strokovna srečanja, pripravo strokovnih gradiv, sodelovanje z učitelji, starši in gosti šol ter nadzor nad poukom slovenščine in drugih predmetov v evropskih šolah s posebnim poudarkom na vsakoletni maturi iz slovenščine, ki poteka po pravilih evropske šole. Šolski leto 2009-2010 je celo predsedovala strokovnim odborom evropske šole sedežem v Bruslju. Mojca Poznanović-Jezeršek je bila tudi članica predmetne komisije za slovenščino na splošni maturi, članica uredniškega odbora revije Jezik in slovstvo, članica komisije za tekmovanja pri ministrstvu za šolstvo, že več let je tudi članica komisije za učitelje slovenščine v šolini ter članica komisije za strokovne izpite delavcev v vzgoji in izobraževanju. Je soavtorica učbeniških gradiv za jezik in književnost v gimnazijah, soavtorica strokovnih prispevkov v zbornici Zavoda Republike Slovenije za šolstvo, avtorica strokovnih člankov in ocen ter recenzentka strokovnih gradiv. Vse našteto priča o obsežnem in razvejenem strokovnem delu na področju pedagoške slovenistike, segajočem ga vsa temeljna področja pedagoške prakse in varnega, učbeniškega in poučevanja. Čeprav je njena vloža specialnost pouk slovenščine na gimnazijah, je občudovanja vredna tudi njena kompetentnost in vseh drugih izobraževalnih programov. Vse to ji omogoča njena široka razgledanost po slovenskem in drugih jezikih in kulturah, po domačih in tujih pedagoških praksah, pa angažiranost, predrženost, vztrajnost in požrtvovalnost. Marsikateri zagovor v zvezi s javnimi očitki na pouk slovenščine rajši vzame nase, kot da bi z neprijetnostmi obremenjevala sodelavce. Kolegialnost, nekonfliktnost, požrtvovalnost, visoka strokovnost in dolgoletna zauzetost za kakovostni pouk slovenščine jo povzdigujejo med največje profesionalce in ljubitelje pouka slovenščine in jo upravičujejo kot dobitnico priznanja slovenskega društva Slovenije za posebno uspešno strokovno delo. Avtorica utemeljitve je Renata Zapisovica doktorica za kratko bo. Mojci bomo izročili priznanje na seji upravnega odbora pač še ta mesec. Od vlade imamo nove uspešne raziskovalke. Pa vabim kar prvo morda Vlatko Tucović, doktorico Vlatko Tucović, da pride po priznanje za izjemno doktorsko delo. Zdaj bom pa to utemeljitev skrajšala, pa bom nekaj povedala tudi o sami doktorantki.
Vladka Cucović je rojena leta 1979 na Ptuju, po končani gimnaziji v Ptuju se je upisala na Filozofsko fakulteto Univerze v Ljubljani, kjer je leta 2004 diplomirala in pridobila strokovni naziv univerzitetna diplomirana slovenistka. Po diplomski študiji je nadaljevala na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani leta 2006 in je bil odobren neposredni prehod na doktorski študij. Leta 2007 je prijavila temu za doktorsko disertacijo z naslovom Istra v sodobni slovenski književnosti. Senat Univerze v Ljubljani je septembra 2007 bilo potrdil in izvolil mene kot mentorico in profesorja Mirana Kladika za somentorja. Doktorantka je disertacijo zagovarjala maja 2014 pred komisijo v sestavi Zvonko Kovač iz Filozofske fakultete v Zagrebu, moja malenkost, potem profesor Hladik in izredni profesor dr. Johan Janez Štruc iz Alpsko-Jadranske univerze v Celovcu. Od leta 2008 je zaposlena na Fakulteti za humanistične študije Univerze na Primorskem v Kopru kot asistentka za književnost in lektorica za slovenski jezik. Za uspešno opravljen dodiplomski študij je prejela nagrado Slovenističnega društva Slovenije, bila je Zoisova štipendistka in štipendistka ustanove Patra Stanislava Škrabca. Izsledke svojega dodiplomskega in podiplomskega študija je objavila v znanstvenih revijah Jezik in slovstvo ter Tradiciones dve domovini, Philological Studies in časopise zgodovine in narodopisje. Z referati pa sodelovala na več znanstvenih sestankih, naprimer tudi na simpoziju obdobja, potem na srečanju etnološka dediščina kulturna podoba Slovencev na Hrvaškem v Zagrebu in na slovenističnih kongresih v Zagrebu, Trstom, Moškem in Kopru. Je tudi soavtorica danes že večkrat omenjene knjige Slovenska pisateljska pot. Zdaj pa še nekaj o sami disertaciji, ampak kot rečeno, daljšo utemeljitev si lahko preberete v bulletinu. Naslov je Istra v sodobni slovenski književnosti. Na podlagi prostorskega obrata, tako imenovanega prostorskega obrata, to je pač nek strokovni termin, ki združuje antropološki, kulturno-geografski, semiotični, tematološki in imagološki zorni kot, se je v tej disertaciji lotila interdisciplinarnega raziskovanja konstruiranosti prostora v izbranih proznih opusih Marjana Tomšiča, Edermana Juričiča, Franja Frančiča in Vanje Pegana. Opazovanje literarnega prostora, dogajališča, prizorišča odkriva vrste, tipe, podrobno določenih mikrolokacij s pripadajočo naravno in materialno-kulturno predmetnostjo.